počasi, a morda le, nastaja neko zavedanje, da bi bilo dobro priti čim prej do volitev, gotovo pred rokom, torej običajnih volitev, jeseni prihodnje leto, vendar način, da ni vmes politične krize, ki bi pomenila, da vlada ne dela s polnimi pooblastili in da bi imeli mesece dni, dolge mesece dni, ko prvič vlada ne bi imela polnih pooblastil, ko bi se popolnoma ustavila administracija, potem pa volilno kampanjo in dolg čas do sestave nove vlade. Slovenija se take situacije po mojem ne more privoščiti. In bolj kot se pogovarjam s kolegi znotraj vlade in s kolegi v opoziciji, bolj se mi zdi, da nekako razumemo, da če je to mogoče in smo to sposobni na en ali drug način, da vam zdaj odgovorim direktno na vaše vprašanje, torej ali spremembo zakona o volitvah v državni zbor, ali z ustavnimi spremembami, ali na kakšen tretji način, da bi posegli potem in se dogovorili na en miren, nadzorovan način, kako priti do predčasnih volitev in do izbire ljudi, komu bodo znova zaupali vodene države. Prosim.